Moje ime je Tina Funović, dokončala sem usporedni študij in imam magisterij iz tržnega komuniciranja na Fakulteti za družbene vede. In ker izgubiš na samozavesti, malo ti upade motivacija, vendar sem hotla tudi čas moje brezposelnosti čim bolj koristno uporabiti in se naučiti kakšnih novih znanj. Ker sem se pri iskanju zaposlitve soočala s številnimi težavami, me je zelo razveselilo, ko sem izvedela, da obstajajo programi jamstva za mlade, ki pomagajo mladim v mojem položaju. Udeležila sem se tečaja nemškega jezika, kjer sem izboljšala svoje znanje nemščine in tudi 3-mesečnega usposabljanja na delovnem mestu, kjer sem pridobila praktične delovne izkušnje. Preko programa Prvi izziv sem dobila delo na področju PR v glasbeni agenciji. Delo je zelo raznoliko in dinamično, naučila sem se veliko novega na področju spletnega marketinga in opisanju PR člankov in upam, da si bom pridobila veliko novih izkušenj tudi v prihodnje. Z delom preko programa Prvi izziv sem pridobila veliko novih delovnih izkušenj, sem bolj samozavestna in motivirana in prepričana sem, da bom tudi v prihodnje lahko hitreje našla novo zaposlitev. Mislim, da je glavna prednost programov jamstva za mlade, da mladim v Sloveniji, kot sem jaz, omogočijo pridobivanje njihovih prvih delovnih izkušenj.